Živijo in lepo pozdravljeni. Ali veste, da nas tale draga polenta razvaja že kar 50 let? Ravno zato smo se skupaj z Zlatim poljem odločili, da pripravimo serijo nekoliko drugačnih receptov s polento, s katerimi bomo prikazali njeno pestrost v kulinariki. In kot se za vsako praznovanje spodobi, je najboljš, da ga proslavimo kar s torto. In točno to bomo danes naredili. Polentino torto s tofi kremo, ker gremo kuhati. Najprej bomo skuhali polento. V večji lonec zlijemo 400 ml mleka. Mleko nato segrejemo skoraj do vretja. Dodali bomo še pol žličke soli, 50 g sladkorja in 2 vrečki vaniljevega sladkorja. Ko mleko zavre, vzamemo polento in jo vsujemo 100 g v lonec. Ves čas mešamo. Polento kuhamo še približno 2 minuti. Nato pa vzamemo maslo, 30 g masla in ga dodamo k polenti. Dobro premešamo, da se poveže. Sedaj skuhano polento prestavimo v 20 cm pekač za torte. Dobro jo izravnamo, tako da bomo imeli gladko in ravno plast polente. Vse skupaj prestavimo v hladilnik. Ali veste, kako nastane instant polenta? Koruzni zdrob najprej obdelajo s paro pri 125 stopinjah Celzija. Nato ga posušijo z vročim zrakom in presejejo. Koruzni zdrob na takšen način ohrani vse hranilne vrednosti in naša polenta je skuhana v pičlih 2 minutah. Kaj pa to, a? Zdaj je čas, da pripravimo tofi puding. V nekaj žlic vode dodamo 5 g želatine v prahu in premešamo. To bomo pustili odstati 10 minut, da želatina nabrekne. Sedaj v lonec dodamo 300 ml mleka. V ločeno skledico stresemo en zavojček dolčela premium pudinga z okusom tofija in mu prilijemo 50 ml mleka. Sedaj ga dobro stepemo z metlico, tako da se znebimo vseh grudic. Sedaj k mleku v lonec primešamo 60 g sladkorja. Dobro premešamo, da se sladkor raztopi. Mešanico za puding sedaj vlijemo v vroče mleko in se skozi mešamo. Ko je puding zgoščen, vzamemo 80 g mlečne čokolade Gorenka in jo dodamo k pudingu. Dobro premešamo, da se popolnoma raztopi. Sedaj vzamemo nabreklo želatino in jo prav tako dodamo k pudingu. Vmes stepemo 175 ml smetane za stepanje do mehkih vrhov. Vzamemo nekaj malega skuhanega pudinga in ga dodamo v skledo. Nato vzamemo še 2 žlici stepene smetane, dodamo k pudingu in vse premešamo. Dobro premešamo. Nato dodamo še preostanek skuhanega pudinga, preostanek stepene smetane in vse skupaj nežno vmešamo, tako da bomo ohranili čim več zračnih mehurčkov v smetani. Iz hladilnika vzamemo ohlajeno polento in čez zlijemo tofi kremo. Z lopatko nežno poravnamo gladino, nato pa še takole malce potresemo, da se popolnoma izravna. Vse skupaj prestavimo v hladilnik, da se dobro zatrdi, trajalo bo nekje 2 do 3 ure. Sedaj se lotimo še čokoladnega preliva. V 4 žlicah hladne vode raztopimo 9 g želatine v prahu in jo premešamo. Sedaj vzamemo 120 ml vode in jo vlijemo v lonec. Primešamo 150 g sladkorja, segrejemo do vretja in kuhamo še 3 minute. Prilijemo še 80 ml smetane, premešamo. Dodamo 50 g kakava. Vse skupaj premešamo, ponovno zavremo, znižamo ogenj in kuhamo še približno 5 minut. Sedaj je pa čas, da vmešamo še nabreklo želatino. Ponovno premešamo, da se želatina popolnoma raztopi in naš čokoladni preliv je pripravljen. Vse, kar je preostalo, je še to, da ga precedimo.
Preliv nato ohladimo na sobno temperaturo in ga prelijemo čez torto. Nato ga samo še malce poravnamo in torto prestavimo na hladno za pol ure. Torto sedaj odstranimo iz modela. Vse, kar nam je še ostalo, je, da jo slavnostno okrasimo. Jaz sem uporabil kar stepeno smetano in sladkorne dekoracije. Fino se sladkajte in dober tek!